tekma v Evropskem pokalu, kaj pričakujete v gostovanju? Ena težka tekma, sigurno, sploh glede na dejstvo, da v kakšnem trenutnem stanju smo po teh dveh porazih, dosti težki, v bistvu visoki, če štejemo še poraz v Beogradu, so to že 3, ne. In glede na vse poškodbe, ki jih imamo, tako da sigurno nismo v najboljšem stanju, ampak se ne predajamo naprej. Zavedamo se, da je Oldenburg ena dobra ekipa, ki igra v bistvu v zadnjem času zelo dobro, posebej v tem nemškem prvenstvu. Sicer so izgubili to zadnjo tekmo, ampak ne glede na to, rezultati so dobri. Izkušena ekipa, ki zna igrati košarko, razume igro in pravim, predvsem se spet orientiram na to, da moramo biti mi na terenu v pravem izdanju, v pravi luči in koliko potem lahko kontroliramo. To je zdaj naša glavna skrb. Kako je z številom košarkarjem, koliko je to? Samo 10, od tega je tudi Mahovič čuti bolečine v brežnu in Zakis praktično ni treniral. Tako da doma ostane ta Blaž Vršiček zaradi viroze, verjetno tudi posledica mogoče malo šrpanosti in Miha Lapornik zaradi poškodbe mišice, ki je utrpel na zadnji tekmi. Ampak ne glede na to, pač še vedno imamo 10 igralcev, verjamem, da bodo te 10 pripravljeni za borbo in bomo prač naredili vse, da se zoperstavimo Oldenburgu po najboljšem moči. To je zdaj tekma, ki je, kako rečemo, tudi usodna, odloča pač o vaši usodi. Kako recimo se lotite te pomembne tekme? Jaz bi vseeno rekel, da moramo iti čim bolj sproščeno v to tekmo. Enostavno, edina skrb oziroma mislim, da mora biti, kako pokazati pač pravo energijo, kako se 40 minut dobesedno step z njimi. In če bo temu tako, potem sem prepričan, da bomo lahko konkurirali pač tudi z rezultatom in razmišljam pač predvsem v tej smeri. Verjamem in upam, da tudi fantje grejo s to miselnostjo na tekmo, da verjamejo, da lahko presenetimo in pač v tem primernem rezultatu potem lahko računamo na nadaljevanje tekmovanja. Zdaj po teh dveh višjih porazih ste kaj posebnega probali, da bi zvodili igralce oziroma da bi karkoli? Predvsem fanti tožijo na to, da so preutrujeni, da enostavno ne morejo pokazati tistega, kar znajo in jaz upam, da se bomo, tako sem prej omenil, do tekmo uspeli skočiti. Če je to pač res glavni razlog. Jaz se strinjam, da je ogromno teh potovanj, ki so dosti izčrpljujoče, mogoče celo bolj kot treningi, čeprav treniramo vse skozi. Ampak jaz te utrujenosti, tako sem z začetka sezone že ponavljal, nekako trener ne priznavam. Sem pa probal narediti pač, da smo nekoliko skrajšali te treninge zdaj po tej tekmi. Naredili sicer intenzivne, ampak res kratke. Imamo zdaj danes praktično, to je bil zadnji trening zdaj pred tekmo. Na dan tekme še treniramo, ampak to je nezahtevno. In upam, da bo pač to, če je to res razlog, spremenili to, da bomo pokazali več energije, več želje, več borbenosti na tekmi. Misliš, da bi bila ta utrujenost tudi posledica za kakšno poškodbo več? Ja, zagotovo, to se vedno naveže, vse skupaj povezuje, tako da zagotovo gre tudi za ta del, čeprav je dejstvo, da je kar nekaj poškodb bilo od začetka sezone, ker so bile splet pač nekih udarcev in na te stvari ne moreš vplivati. Tako da pač mi probamo sanirati te stvari, kakor se da. Ostali igralci pa so dejstvo bolj obremenjeni, kot bi bili sicer, če bi bila celotna ekipa na razpolago in zaradi tega pač tudi verjetno prihaja posledično vseh teh stvari. A bila je to tudi recimo posledica dela polet? Ni bilo kaj dobro narejeno? Ne, jaz mislim, da smo zelo dobro trenirali, da so fantje bili pripravljeni, da pa je pač število tekem, število treningov, mogoče tudi pozen prihod nekaterih igralcev, pač posledica te utrujenosti in posledično mogoče zgleda, da ne igramo s pravo energijo, da se ne želimo tako naprej.
Še to po tekmi skupaj se govori o psihološkem krču. Igralci kakšni imajo psihologa, kaj delajo s psihologom, kakšni imajo vse te mlajše? Imamo v klubu psihologa. Dejstvo pa je, da ob vseh teh stvarih, ki jih imamo, aktivnostih, velikrat zmanjka tudi časa za te stvari. Glede na to, da so fanti že tako po 5-6 ur in več v dvorani, je potem težko še najti dodatno uro, še za ta del ob vseh potovanjih, tako da ni idealno, zelo bi fajn, da bi imeli več časa, da bi se lahko tudi bolj posvetil temu delu, ampak jaz upam, da pač glede na to, da so kar bolj obrnemo profesionalci, oni morajo biti prvo samozavestni, sami razčistiti v svoji glavi. Govorimo tudi dosti na to temo, nenazadnje tudi v garderobi, to sem že večkrat poudaril, včasih izgleda, da bolj jaz verjamem v njih od oni sami vase in mislim, da so to neke stvari, ki bi oni mogli pač sprejeti, biti samozavestni in sami vase in ekipo in potem posledično tudi to pokazati na trgu. Je kakšen razlog, da Čuk ni igral skupaj? Razlog je ta, da je bil poškodovan in da pač ne more prepričati v to, da mu dam priložnost. Glede na to, da boste prej dveh šuterjev, kako pa sploh se lotiti Oldenburga? Pač bomo pravili koristiti neke druge stvari v igri, mogoče malo več pick and rolla, mogoče malo hitrejša igra. Verjetno bomo probali, oziroma bomo morali igrati skupaj tudi z dvema organizatorjema igre. To smo parkrat letos že solidno oddelali na terenu, tako da pač več priložnosti za ostale in ne jo izkoristimo.